Spoštovani gospodje, dobro večer na še enem blejskem večeru. In ta večer je prav poseben tudi zaradi današnjega gosta, to je gospoda Damjana Jenstrla. Zdaj, videli ste že, prepričana sem, da ste, tele vitrine, v katerih je razstavljen velik del njegovega življenja ali pa stvari, ki so ga v življenju tako ali drugače zanimale. In tak večer, kjer nam kdorkoli razkrije te stvari, so za križanco in za vse nas še kako pomembne. Kajti pomembno je, da ohranimo spomin ljudi na dogodke, na dejanja, na karkoli, kar se je zgodilo v tem prostoru. In toliko bolj pomembno je, da se takile dogodki zgodijo še takrat, ko smo vsi živi in zdravi in lahko vsak sam pove, kaj in kako. Veliko težje je potem, če iščemo po arhivih. Tako da sem zelo vesela, da so ti obrazi Bleda zdaj drugič. Verjamem, da bojo še kdaj in verjamem, da bo ta večer, tako kot je avtor sam, posebej zanimiv. Damjan Jenstrl je po izobrazbi arhitekt, sicer pa pesnik, pisatelj, dramatik, likovnik, glasbenik, ljubitelj geologije. Rojen je bil leta 1951 v Zasipu pri Bledu, kasneje so se preselili na Jesenice. Njegov rod izvira z Tirolske in danes živi z družino na Rečici pri Bledu. Leta 1983 je v pesniškem almanahu mladih, ki je šel pri Mladinski knjigi, izdal svojo zbirko Pretrgane gazi. Zbirko so takrat uredili Aleš Berger, Boris Anovak, Janez Mušič. Istega leta je dobil tudi nagrado za najboljšo prebrano pesem Mrmranje zvonov na mladi strugi v Makedoniji. Leto 1987 je bilo pesniško bogato leto za Damjana Jenstrla. Pri založbi Lipa v Kopru, v zbirki Rob, v uredništvu Jaše Zlohca, je izšla njegova pesniška zbirka Tepežni dan in v jeseniški mali Čuferjevi knjižnici številka 13 knjižica proze Potovanje klopca volne. Tega leta so izšle še pesmi in pesniški listi. V letih 1991-2003 so v samozaložbi izšle zbirke Ravenala 91, Hiša volne 95, Sedem skodelic 95, Časopisni izrezki 98 in Čmrljeva leta 2003. Pesmi je objavljal v dialogih, sodobnosti, jeseniškem zborniku in največ v reviji Mentor. Zelo lepe spomine ima na pisatelja in urednika Mentorja Petra Božiča, ki je bil rojen na Bledu. Damjan Jenstrl je tesno povezan z jeseniškim kulturnim življenjem. Na Jesenicah, poimenovane so tudi rovtarske Atene, je sodeloval v odboru Male Čuferjeve knjižnice. Njegov prijatelj je Edo Torkar. Letos so Jenstrlove pesmi izšle tudi v zbirki Železarska lirika. Milan Vincetič je v spremni besedi ob izidu zbirke Čmarjeva leta zapisal besede, ki veljajo tudi za poezijo Damjana Jenstrla. Posedeti v senci Ravenale, čudežnega drevesa popotnikov, pod katerim se dolgo in tiho gleda žerjavici naravnost v oči. Pod tem simboličnim drevesom se namreč čas pregane kot dolga molitev. Pod tem drevesom se vsi, ki so se napotili, in to smo vsi, odžejajo s prastarimi zavezami in danostmi. Pod streho tega drevesa, ki določuje mejo med tod in tam, se ve, da se konji vodijo s koleni, ženska s poljubi in otroci z gledi. Kajti pod to krošnjo starost merijo z malo in veliko, in ko je veliko, vedo, da je čas za potovanje. Jenstrle se je s tekstom Livi Poncij Pilat leta 1990 preizkusil tudi v dramatiki.
Radio Trst je posnel in predvajal radijsko igro Smrt v bovilskih ječah leta 1999. Z Boštjanom Sokličem in prijatelji sta posnela kaseto skupaj leta 1993. Z Igorjem Potočnikom pa CD ploščo Slika leta 1995. Po vseh teh letih verjame, da ostaja izrazit robovec in noče biti član nobenega literarnega kroga, krožka, skupine ali društva. Verjame, da ni ne v vrsti in ne na vrsti. Kljub temu so ga vključili v Škucev zbornik in dve antologiji in mu podelili Čufarjevo priznanje in plaketo. Večletni prostovoljni literarni molk, s katerim opozarja na nesprejemljive razmere v kulturi, politiki in predvsem v družbi, občasno prekinja z objavami v reviji Mentor, Srb in s predstavitvijo svojega dela ob povabilih na večere prijateljev, ustvarjalcev. Likovno izražanje je začel raziskovati že kot študent leta 1972 samostojno razstavo na Fakulteti za arhitekturo, geodezijo in gradbeništvo. Kasneje je razstavljal ali sodeloval na skupnih razstavah še 12-krat. Zadnjič se je samostojno predstavil v Kosovi graščini na Jesenicah leta 2004. Prvi kamen je vtaknil v žep že kot otrok. Z raziskovanjem nekoristnega sveta fosilov pa se resneje ukvarja skoraj 20 let. Svoje delo razume kot enega od kamenčkov v mozaiku, ki so jih posamezniki prispevali k slovenski ustvarjalnosti in kulturi. Fosili s straže, osojnice in pokljuke so na ogled tudi v vitrinah naše knjižnice, Damjan Jesterle pa ostaja družbeno kritičen. Pravi, da je problematika pomankanje duhovnosti, na drugi strani pa tehnicizem in potrošništvo. In nekje je zapisal nostalgičen stavek, ki je bil meni zelo všeč, zvest domačemu kraju, zapisal je vožnja z vlakom z Jesenic do Podhoma ali večer v zasipški oštariji, to je vredno doživeti. Damjan Jesterle je med nami, pa bo verjetno zelo vesel, če ga bomo kaj povprašali, pa nam bo tudi odgovoril, ne? Damjan, ti imaš besedo. Meni je pripadla ta čast, da lahko preberem to nagrajeno pisem mojega soimenjaka Mrmranje iz Gonov. Bom se tudi in posebej nečel, ker sva med vami dva Damjana, to se redko kdaj zgodi. No, bom prebral. Mrmranje zvonov. Nekega dni, ko se konji ne bodo več ustavili pred našo hišo, ker ali hiše ali ceste ne bo več, ali pa ne bo več to naša hiša, ker nas ne bo več. Ko ne bo travnika, ker se jesen pase živina in detelje, da bi se med rdeče cvetove skril zajec, ko ne bo pšenice, ki bi se požela in dala ljudem, tudi vsi bodo več oddaljeni nekaj vrst, druga od druge. Še težje bo živeti v predvirju, kadar pridejo nadloge hudih let in težko tistim, ki so zamudili pravi čas, da bi se veselili. Nekega dne ne bo več ritma, sončne svetlobe in takrat ljudje, glejte, da boste imeli dovolj kresil in ognji naj bodo visoki. In dobro bi bilo, stara mama je to vedno trdila, če vseh molitev ne bi pozabili. Vzdihljaji ljudi bodo harmonija težkih let. Kadar sledove korakov požrejo mračne globeli in korenin, ti že zdaj ne segajo preveč globoko, pa skupaj zemljo držijo, sploh ne bo več. Spet bodo luknje v lobanjah čudne, kot bi bile od strelov. In tema se bo širila iz mrtvih oči in znak zveri na čelih bo sijal, kot fosforescentno sonce. Zmaj ljudi je nekdo pomagal zaceliti rane. Mame nam prigovarjajo, da bo še vse dobro, preden se oženimo, pa so jeziki naši gnojni,
Ata mi je vzel naročje in je dejal, da se naučimo govoriti v 5 letih, naučati morda v 50-ih. In bodo jeziki še bolj gnojni, ali pa gre svet nazaj. Nekega dni se konji ne bodo več ustavili pred našo hišo in vsi bodo oddaljeni nekaj vrst druga od druge. In še težje bo živeti v predverju. Nekega dni ne bo več ritma, sončne svetlobe in vzdihljaji ljudi bodo harmonija težkih let. Znak zveri na čelih bo zijal, kot fosforescentno sonce. In jeziki bodo še bolj gnojni. Takrat se bomo morda spomnili, za kakšno ceno smo si jemali svobodo. Hvala mi. Povem, da je to bilo napisano leta 1983. In da so se tisto, da je veliko tega, da te sliša še en zgodaj pomeni. Za potreben se moment, da se sesujemo marsikaj, da spet na nov zgradimo in spet sesujemo. Ja, se zdi, kot da je bila takrat napisana za današnji čas. Tak občutek imam jaz. Gospod Daniel, vas jaz lahko prosim, da nam razložite to besedo. To sliko bo težko razložiti, bolj bi treba povedati to, kako princip. Vsak dan srečujete en kup takih voljnih, ki vam bojo razbil sliko, ogledalo, razrezal vašo predstavo o tem, kakšen je ta svet. In ves čas imamo pravzaprav eno temeljnih upravil to, da iz fragmentov slike nazaj sestavljamo. To je ena slika, sicer z Domjanom sva malo gotvala, pa je ta sedma manjka, zaradi tega, ker bi gledala ničkem preveč v rob, oziroma čez rob. In iz vseh teh fragmentov je treba sestaviti skupaj sliko. To, kar počenjamo pravzaprav vsak dan življenja. Ta princip je v bistvu. Pa smo samo mi, ki smo na robu okusni, ki so okusni daj pod te, ki so zlati stredni. Moje vprašanje je avtor. Hvala se vi. Za odločitev, za to, da se pač postavlja nekje na rob, to je čist moja posebna. To ne povem, da robu pripisujem kakšno bistveno večjo vrednost ali pa da je to nekaj poza. Gre preprav za to, da tisti, ki so taki v mainstreamu, da so nekateri čudovito dobri nekaj in vse. Tako da to nima nič zveze. Oziroma tako, ni to neko pravilo zdaj, da bi sabuni trtrg podstopajo, ali pa mi to podstopamo. Rekel sem ni, da se pravi, da je to prost. Nisem te hotel pozicionirati. Zdaj tako, nekaj bom še nekaj robovcov, mislim, da je, ki jih poznam, tiste sem mislil, zdaj uproste res.
A me hoče mogoče razložiti tele fosile? Jaz nisem si sploh predstavljal, da je tukaj okoli tak bogatstvo. Kaj vse imamo tukaj okoli na teh naših hribih? Pred leti so na gradu stavljali tisto postavitev, če pa prej in se je naredili na novo. To so delali steklenjaki in tam so imeli za potreben, da mi je tudi prikazan en geološki razvoj. In so tam prinesli fosile na kamne, ki pa tudi eden ni iz tega našega konca. Jaz poznam človeka, ki je naredil Panonski muzej. In seveda, jaz malo naivan, sem rekel, da slušaj pravim, jaz ti dam, če hočeš, če ti kaj manjka. Ne, rekel, hvala, rej. Te so samo panonske stvari. Mi tudi na gradu pa nimamo niti enega samega kamna iz Blejske okolice, ampak povsod. In sem hotel pokazati, da hvala knjižnici, da je tukaj okrog nas toliko tega, da bi tist tam gor lahko spravili, pa rekel, lejte, če čez ta okn pogledamo, se to najde. Če iz tega predvosojnici se to najde. Če gremo, če pogledate predvokljuki, je pa to. Jaz sem pol dodal še en presek teh karavankin, to je najbolj tipičen fosil karavank, zato se tudi karavankina imenuje. In je tudi vrsta, ki je dolg časa so mislili, da je samo v karavankah, potem se jo najde še, mislim, da na Borneju, pa na Kitajskem, ampak tako, kot so te predstavljene, niso bili še v Sloveniji. Od spodnega karbona do srednjega perma je eni parih sicer nisem noter dal, ampak mislim, da je tam okoli 26 najdišč, kjer se te karavankine najdejo in tako zbrane niso bile še do zdaj v Sloveniji. Zato je to tukaj. Na straži so čudovite lepe stvari, če ne znam, so kalcitni kristali, pa tako imenovani medvedki. To so netopni ostanki pri kalcinaciji in tvorijo take nenavadne okroglaste torbe. Najdete recimo tako, ki ima več tistih krogel skupaj povezanih in vam lahko predstavlja, ne vem, človeka ali pa živalo ali pa ne vem. Hvala. Prosim, zanimanje šole in izobraževalnega sistema obstaja, da bi se kaj podučili tem, da bi se to naša okoljca razpira v tej podobi, v tej smeri? Ja, to je ravno tako, ker z vsemi stvarimi v tem našemu življenju. Če je učiteljca, ki ima interes, da bi nekaj povedala otrokom tudi v teh stvarih, potem to naredi. Gospa Šimbrico z Blejske šole me prosila, da sem pelal enkrat eno skupino na Maurinc in otroci so bili kar zadovoljni, zato so tudi kar nekaj najdi. Blejska šola ima tam po mojem nekaj 800 kosov, ki sem jim jaz dal, tako da je zajeto od spodnega karbona do čist najnovejših dob. En presek. Skozi vse te zemljske dobe, sveda, tukaj ni samo Blejski konc, ampak je nekak zajeta cela Slovenija. Ker mi na Blejskem koncu imamo, če gremo po vrsti, to sta dva srednja perma, to je Jura, spodna Jura, mlajša Jura, te karavankine so pa od spodnega karbona do srednjega perma, to se pravi tista starejša obdobja. V šolah imajo tudi eocen, miocen in tiste novejše dobe, ki jo pred nas v tem okolišu ni,
Je pa že, začne se pa že pri Polšici, kjer se začne Holigocijenska prelomnica in se vleče pa čez Kamnik in Gornji grad. Ves tist konc do Obsotelja je pa potem v dobi miocena so se ti sedimenti in fosili pač tam na lani. Lahko mi še nekaj vprašam, kakšne spomine imate vi na zasip v tisti nežni otroški dobi? Čudovite. Posebno je vstopajoč dogodek. Lepe, to najbolj fajn je bilo tisto, ko smo bili bosi še tam v sredno oktobra, pa smo šli na hom, ne, pa nas je zjebal noge, pa če je bil kakšen kravek še topil, kukor bilo fajn, ta se not pogled. Mama je zbiljala, ko sem tam prišel, ko sem pa spredukaj guga, ampak, lejte, tako je bilo, ne, super je bilo. Otrokom so nam zabičali, da ne smemo ogen, ne. Zato, ko so se vrali v mohom požgali. No, in ga res nismo. Ampak v tist cajt je zasipšč srednji pasov in pastir Frida. Frida mu je bilo imeja, smo pa mi pravili, da se zdaj ne vem točno, ne. On je pa se lahko ogen kuril, ne. Pa smo imeli pa dil, ne. Frida mi te prinesemo krompir, ne, naravno, ti boš pa ogen za kuril, aj prav. Pa skupaj pojemo tist, ne. Tako da bo luštno, res. Če mi govorite še eno vprašanje, pa v tem, vemo, mi, ki smo malo starejši generaciji, kakšen je bil poprečnež 20-ega. Mene pa zanima, kakšen je po tvojem mnenju bo, po tvojem mnenju, poprečnež 21-ega stoletja. To se pravi zdaj tega dela, življamo, kater ne živimo. Zdaj, Sergej, jaz mislim, da razlika bo velika, ne. Namreč, razgledanost se bo bistveno spremenila, oziroma se že je in se bo bistveno povečala. Zaradi tega, ker je vpliv medija tako velik, da ne informacije toliko, da če je nekdo takrat zavlomidva, recimo, ker si bil željan teh informacij in teh biš kol krčeš. Je pa en veliko pasno. Internet je ena huda zajbancija. Namreč, vsi že osnovnošolci bi morali vedeti, da je treba preverjati podatke še analogno. Kaj to pomeni, če treba prideti v knjižnico, vzeti knjigo, ki je tam navedena in pogledati, če je res to pravo, če je res to, če je ta podatek v tisti knjigi. Zato, ker na internetu lahko vsakdo zatakne krče in zato nič ne odgovarja. Mogoče, če je res kakšna taka, no, medvedka, da bo kakšen odgovarjal, če je za kakšen film, če kar pa kakšna, tako, kar bi se spodobil. Ampak mogel bi povjuntati nek filter, ki bi nam pomagal, ki bi otrokom pomagal odpriljati do tega, kaj je tisto, kar je tam resnica in kaj je tisto, kar je nekdo kar tako se zmislil in gor obesil in zdaj je to lahko kot neka resnica. Vse ne bi, da njegova je, samo ni pa tista obča resnica. Posledaj, če bomo konec svoje otroke, zgajati, skoliko se vzgajali nas in naši starši, se bomo morali bolj potrebiti, da se pa naši starši. Definitivno. Če neš drugega se še mogel naučiti, da začinali nikaj ne delam. Zato rečem, da jaz sem ta generacija, ki mu to ni blizno. Vse, če imam tega, kjer povihla pol tist, kar jaz zamočam.
Damir, kaj ti je bilo za prvo pesem? Prosim? Kaj ti je bilo za prvo pesem? Jožna, a veš, zakaj smo mi pesem se začeli pisati? Zelo preprost. Punčke, punčke. Punčke! Punčke, zato da si ti punčki pesem dal, ne, pa si mislil, da bo to užgalo, da bo zato, da jih boš bolj všeč. Ne. Jaz sem čel pisati pesmi za tega, ker sem igral pa v eni skupini, in, ki je bil šef kitarist, on je bil vesel, da je lahko muziko nadelal, ne, besedila sem mu pa dol visela. Ne. In je rekel, in vsak mu od ostalih mandat, ne, da lahko pride s besedilom. Ne. E pa dva sta pa za druge stvari. Ne. Meni je pa začel to malo intrigirati. Ne. In to je, da je ostala pravzaprav prva pesem. Ne. Se pravi, smo bili pa band in važno nam je bilo, da bi bili všeč. Ne. Kakšni, ki nas prej tudi pogledali. Ne. Samo so pa tiste pesme v prvi zbirke, ki si jih izdal, so to malo drugačne. A itak. To je zadnji pol nek proces. Ne. To je en proces, za katerega najredko kdo ve, oziroma če sploh kdo. Včasih inkubacija traja zelo dolgo. Ne. Ta zadnja je trajala 21 let. Ne. Ampak ne, treba je tiste stvari vse premutno videti, pa videti, kaj to je. Sem, no, pa tudi tvoje. Meni je Peter, ki sem ga imel strašno rad, najbolj zmeril to. Ne. Je rekel, veš, ne, malo pišeš, malo igraš, malo žogo, tam, ne, malo bojko, malo si tam nekaj, imaš še nekaj kamne, malo sem že imel tukaj par kamne že. Ne. Vse nekaj malo, ne. Malo se greš to, malo to, malo to, malo to. Ne. On je bil tak, bil res temeljit, ker se je šel, tist, kar se je šel, 110%. Tudi na nabrežju je šel, ne, po pomoč 110%. Ne. In to je bilo treba na nek način potem vendar le najti tem no, eno distanco. Tist hip, ko sem uspel to narediti, je ratala prva pesem, ki sem jo upal v knjigo. Da. A potem lahko reči, da so bile ženske krivi, da niste več proze pisal. Ker meni se tale knjigce zdi super in mi prav škoda, da se mi zdi, da ni več tega še. Veste, zdaj sem bil malo ljub. Pesmico, ne, dejansko, ne, se verjetno prej napišem, ne. Pri prozi, a ne se reči. Pa ne pa drugač. Tam pa moraš se reči, da je ure in ure in ne, dobro, zdaj imam tega časa toliko več, da to ni več tak kot problem. Časa, ki pa bil, je bilo treba še vse po drugo blepati. Se pravi, samo zaradi časa. Ja. No, recimo, sigurno to ne je zaradi vem, kako se stavljajo. To je bilo tako rečeno. A pol kultur nog za pik. Verjetno pišeš dnevnik, ne? Ne. Tudi ne? Ne, to nisem pa koli delal, zato ker sem bil v tolikih uredništvih in to tolik let in dobival tolik tega iz teh raznih dnevnikov, da jih imam dober zdrave, tako da mi tudi tvoj gan kar nakaš. Ne, prav. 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 To je tukaj bliže listo, če me to obražaš. Veš, dnevnik je dejansko kot papir, ki je nekloh ta.
knjiga pa ni več zebacija. Aj prav? Pa sem povedal tisto. Je, da se zdi, da si te knjiga. Ja. Jaz te sam vračam tisto. A lahko še jaz nekaj mojim? Ne, ne, ti samo sprašujem o Atija. Atija, če boš kaj vprašal. Lahko še nekaj Atija vprašam. Vidim se pošušala v Miklamžu, ne? In kdo ne pijem, dobije palca peg. Kdo je v vas pijem? Kdo? Vsi smo pijem. Vsi smo pijem. Kdo dobi? Kdo dobi, ki je tisk pijem, dobi po Miklamžem piškot, več pa ne. Ja, še kdo boš pridem? Miklam še pride, ponoč, ponoč prideš. Ljudje dobiš, ja. Ljudje Miklamži ljubiš. No, no, zdaj, že Matic je pač povedal tisto, kar ga najbrž ta hip najbolj zanima. To ni nič narobe. Jaz mislim, da je lahko pravzaprav ta formalen zaključko, potem je kajte, bo vsakom piškotek tudi, ker ste bili plida. Matic je dal istočnik za današnji večer in so res piškotek tudi. To ne imate. Hvala lepa. Hvala za to vrbilo. To je pa podvinska Anka. Špicarjeva igra, te je izdala knjižnica, naš zgodovina je bilo sine potem spravo, da bili na tisk. Hvala lepa. Hvala. Zdaj ste pa lahko formalno, a ne? Lahko samo še jaz ti stavk rečem. A lahko samo še ni stavk. Če mi dovolite, jaz bi se res zahvalil gospodu Damjenu, da je bil, no, da je še neš gost ta mesec. Moram reči, da smo se od njega tudi veliko naučili. Tukaj je sam knjižnic zaposleni in bomo vsi imeli veliko od tega gostvana gospoda tukaj. Tako da sem res vesel. Pa upam, da se še kjerkrat srečamo v knjižnici ali pa kje drugi. Hvala lepa, no res. Tako za spomin, hvala. Za tvoj glas, a ne bi bilo prijetno. Vse ste ga slišali, za spomin, ja vam povem. Recimo to, da je v Sloveniji gre še drž samo zaradi tega, da lahko delimo ljudi na suhe pa na moče. Bravo. Bravo. Bi vam nekaj prebral, tudi če nočete. Za jutranjim delom stoji odgovorni urednik, ki je vpliven gospod in reče to objaviti in reče to pa ne. In mi tega ne vemo. In rečemo in mislimo in smo prepričani, da smo na tekočem. Smo. Na traku in le še znak zveri nam vtisne očela in potem bomo nekje počakali, da nas nekdo najde v tem prašnem skladišču.